Poraba električne energije v slovenskih gospodinjstvih se vsako leto povečuje. Razlog za to je vse pogostejša uporaba toplotnih črpalk in drugih električnih naprav v naših domovih. Takšen trend rasti je predviden še vsaj za naslednjih 10 let, tudi zaradi povečane uporabe električnih vozil. Pozdravljeni, sem Boštjan Romih in predstavil vam bom, kako se pripraviti na dejstvo, da elektrika postaja ključen energent v naših domovih. Če stanujete v hiši, plačujete višje stroške za ogrevanje, elektriko in druge storitve kot v stanovanju. Zato ne preseneča, da je z montažo sončne elektrarne že več kot 30 tisoč Slovencev poskrbelo za ta varčni, naravi prijazen vir energije. Napovedane spremembe pri obračunu omrežnine in električne energije pa kažejo na to, da bo v prihodnje vse bolj pomembno tudi aktivno upravljanje naših energetskih potreb. Poglejmo zakaj. Do zdaj smo poznali dve obdobji. Obdobje nižje in višje tarife, ki sta veljali tako za omrežnino kot tudi za energent. V prihodnje se bo omrežnina obračunavala po blokih in po sezonah, energent pa bo na voljo tudi po borznih cenah, ki se močno razlikujejo že znotraj enega samega dneva. Katere dejavnike pa moramo še upoštevati? Dopoldan in popoldan med tednom je omrežje najbolj obremenjeno, zato bo odslej v tem obdobju strošek omrežnine višji. V istem obdobju je sončna elektrarna najbolj učinkovita, gospodinjstva pa porabijo manj elektrike, saj smo na delovnih mestih. Obračun omrežnine se spreminja tudi za lastnike sončnih elektrarn, obenem pa bomo tudi električna vozila večinoma polnili na domačem naslovu. Si predstavljate, da morate ves čas spremljati dnevne cene elektrike in skrbeti za pravočasen vklop in izklop naprav? Misija nemogoče. Kaj je rešitev? Rešitev je sistem, ki aktivno upravlja proizvodne vire, porabnike in hranilnike energije glede na razpoložljivo tržno ceno elektrike in potrebe gospodinjstva. Predstavljamo vam ECE EcoFlex. Na praktičnem primeru vam bomo pokazali, kako EcoFlex upravlja z elektriko, pridobljeno iz vaše sončne elektrarne ali iz omrežja, kako shranjuje viške energije, skrbi za cenovno optimalen odjem elektrike in vam zagotovi prihranek denarja. In nenazadnje, EcoFlex je avtomatiziran sistem, v katerega lahko povežemo najrazličnejše porabnike, proizvajalce in hranilnike. Kako sistem deluje v praksi, nam bo pojasnil vodja razvoja pri družbi ECE, Gašper Ravnak. Edi in Katja sta svojo hišo na obrobju Velenja opremila s 14,6 kW sončno elektrarno, hranilnikom energije kapacitete 8,18 kWh, ogrevalno toplotno črpalko, za mobilnost pa uporabljata električni avto. EcoFlex upravlja energetske potrebe njunega objekta tako, da proizvedeno elektriko shrani v hranilnik, električni avtomobil ali jo shrani v obliki tople vode v zalogovniku toplotne črpalke. Pri porabi določi, ali je elektriko ceneje zagotoviti iz omrežja, neposredno iz sončne elektrarne ali iz shrambe hranilnika. Poskrbi, da ste temperaturno udobje v objektu in raven napolnjenosti baterije električnega vozila takšna, kot sta jo določila. Rezultat so nižje poraba elektrike, celovit pogled v delovanje sistema in, kot lahko vidimo, zadovoljen kupec. Elektrika bo v prihodnjih letih močno vplivala na naša življenja. Ogrevala bo naše domove in napajala naša prevozna sredstva. Sistem EcoFlex bo upravljal hišne energetske potrebe, vam znižal stroške in prihranil dragoceni čas. Za več informacij o sistemu ECE EcoFlex in za brezplačen posvet z ECE strokovnjakom vas vabim k obisku spletne strani ece.si.